Slovenija lahko svojo novo pomlad oživi in doživi samo, če bodo politične stranke sledile pozitivnim ciljem in znale se pri tem medsebojno sodelovati. Prihodna koalicija za novo slovensko pomlad bo morala biti na prvem mestu dovolj programsko enotna, na tej podlagi pa sposobna za dobro Slovenije sodelovati s širokim krogom partnerjev v civilni družbi in v politiki. Pomladne stranke so doslej vsaj dvakrat pokazale, da to zmorejo. Ne v času osamosvajanja, ko so uspeli doseči širok konsens za ta proces, in potem v med drugim partnerstvu za razvoj v času prejšnje vlade. Nova slovenska pomlad bo morala temeljiti na iskanju sinergij, na iskanju zaveznikov in partnerjev, kjer je to le mogoče, ne pa na iskanju nasprotnikov in celo sovražnikov. Mi danes ne potrebujemo koalicije proti nečemu ali proti nekomu. Ne rabimo koalicije proti sedanji vladi, ali pa koalicije proti jesenskim strankam, ali pa koalicije proti predsedniku, ki nagrajuje stare ljudovce. Ne. Potrebujemo koalicijo za, ne pa koalicije proti. In potrebujemo koalicijo, ki bo Sloveniji prinesla ne samo okrevanje, ampak tudi ponovni gospodarski zagon in iz tega izhajajočo blaginjo, ki bo povrnila zaupanje v vlado, v politiko in v demokracijo nasploh.